Prav lepo pozdravljeni v oddaji v Državnem zboru se dogaja. Marsikaj se dogaja tudi v teh predprazničnih dneh. Kaj vse se dogaja, kaj se je dogajalo, pa nam bo povedal kar prvi med poslanci, predsednik Državnega zbora, dr. Milan Brgljas. Dobrodošli v našem studiju. Dobro dan. V našem studiju še niste bili, ampak pred kratkim pa ste bili v teh naših koncih natančneje v Trbolah. Kako pogosto pa ste v teh rudarskih krajih? Ja, odvisno od tega, če imam kakšne obveznosti, rad se udeležim tudi tih kakšnih občinskih proslav ali pač kakšnih tovrstnih podelitev, sedaj, če mi čas kakorkoli znese. Tako da tukaj sem že bil tudi prej, še takrat, ko sem bil pravzaprav na Rdečem križu, tako da so neki dogodki, kjer je dobro priti med ljudi. Delali ste tudi na Rdečem križu. Slovenci kar veljamo za dobrodelne, človekoljubne državljane, ljudi. Kakšna je pa vaša izkušnja s tem v zvezi? Ja, po eni strani je hudo, v bistvu, ker sistem je še vedno takšen, da potrebuje v bistvu humanitarnost. Humanitarnost nikoli ne more zamenjati socialne države v celoti, torej kvečemu je to lahko takrat, ko je res nekaj narobe, da se pomaga in je treba pravzaprav ustvariti pogoje za to, da jo ne bomo potrebovali v tem vsakodnevnem življenju, ampak dejansko tam, kjer so ljudje res potrebni pomoči. Drugače pa izkušnja je ta, da je z veseljem, v bistvu, kjerkoli sodelujem, tudi danes smo eno tako zadevo v Stožicah, eno pač nogometno tekmo, kjer je pač osnovna ideja nabiranje sredstev tako za pediatrično kliniko kot za dom Malči Beliček. No, ko ste že pri nogometu, pred kratkim je pa vaša stranka, poslanec Marjan Dolinšek, organiziral v Zagorju tudi dobrodelno rokometno tekmo. Mislim, da vas ni bilo. Ne, čisto vsako pa žal, da more pred vse udeležim, kadarkoli je možno. Ampak dejansko ne moreš biti na treh koncih v državi, kjer bi te hoteli hkrati. Čeprav glede na vašo velikost, imate kar višino, bi bili lahko tako košarkar kot mogoče rokometaš. Ne, saj sem bil v srednji šoli. Ja, v bistvu takrat je bila to, v bistvu, pač gimnazija je bila takrat zelo ženska, kar pomeni tega, da nas je bilo njih 50 fantov, je normalno, da sem mogel... Blaženi među nami. No, blaženi među nami že, ampak v vseh ekipah. Najhujša je bila ona v krosu, tisto nisem ravno maral, ampak kolektivni športi so mi pa všečja. Ste se dolgo ukvarjali športom? Ja, do srednje šole vsekakor. Tudi malo sem treniral košarko. Tako velik, kot sem zdaj, sem od 6. razreda. In takrat sem seveda lahko centra igral, potem bi pa mogel naenkrat igrati v bistvu branilca in to pa je malo težje, je čist drug pristop. Ja, čisto druga tehnika. Kaj pa zdaj? Pa šport, se kje ukvarjate, tako še rekreativno? Rekreativno. Zdaj krosa verjetno ne tečete. Ne. Teko sploh ne maram tako zelo. Zdaj predsedniki tečejo, ne? Vsaj predsednik države, Borut Pahor. No, neodvisno od tega, imam dovolj kondicije, da zdržim lahko kar dolge seje, če je potrebno. Ampak drugač pa ne. Če le utegnem, grem malo v hribe tako za rekreacijo, za drago in to je to. Dejali ste, imam kondicije, da zdržim dolge seje. Zdaj, mi, ko gledamo to, se rečemo, pa se sedijo, ampak, ne, tudi jaz včasih spremljam v živo kakšno sejo občinskega sveta, pa vem, da imajo še le po 3 urah pauzo in je kar težko sedeti. No. Absolutno je težko sedeti, zaradi tega je seveda veliko lažje biti navaden poslanec, ki lahko kadarkoli zapusti, razen takrat, ko se glasuje, takrat je pač preprosto treba biti v sejni dvorani. Kot predsedujoči pa ne more zapustiti in preprosto je treba na tistem mestu zadevo oddelati. Pa kaj se menjate, ne? Se menjamo. Načeloma se menjamo na 2 uri. Na 2 uri. Če to znese, če pa ne znese, je pa včasih potrebno tudi dalj časa in običajno vodim pa vsa glasovanja.
in tista se pa znajo zavleči, zaradi tega, ker obstajajo postopkovne možnosti, kako zelo dolgo časa razlagaš, čeprav smo že prej cel dan razpravljali, treba še enkrat razložiti za vse gledalce ali pa za vse poslance, ki so pač takrat v državnem zboru, ker drugače med samo razpravo ni nujno, da se drug druga res poslušajo. No, jaz se vas spomnim, še prej, preden ste bili aktivno v politiki, da ste včasih se odmevali pa za kakšne druge medije, ki komentirali kako zunanjo politiko. In nekako so, pa smo mogoče pričakovali, da boste vi zunanji minister, ampak bom mogoče v šali dejal, zdajšnji zunanji minister Karl Erjavec se je nekako odločil, da mu bolj to leži, ker delo predsednika državnega zbora je baje bistveno težje, bistveno bolj naporno. Ki je kaj na tem? Ja, sigurno je nekaj na tem, da so bila to vrstna pričakovanja in tudi realno dejstvo je, da se je v tistem koalicijskem dogovarjanju zakalkuliral glede tega, kaj bi hotel in kaj ne bi hotel in na koncu je ostal zunanji minister. Ne pravim, da je, to je vsekakor drugačno delo kot tisto v državnem zboru, pač zgleda včasih veliko bolj duhamorno, še vedno je pa omogoča kar dovolj tudi širšega političnega pristopa in včasih celo časa za premislek o nekaterih zunanje političnih temah, ki jih zunanji minister praktično nima, ker mora reagirati v trenutku. Če bi imeli še enkrat možnost odločiti zunanji minister, predsednik državnega zbora, bi se danes odločili? Predsednik državnega zbora. Ste se našli tu. Zdaj je to. In mislim to, na tem vztrajati do konca mandata. Bo vlada zdržala do konca mandata? Ne mora, mislim, tukaj ni. Ja, ni odstopanja, v bistvu. Treba je zadevo peljati naprej. Situacija je tu takšna, da za državo ne bi bilo v teh turbulentnih časih dobro, da bi ne imela delujoče vlade, glede na izzive, ki nas čakajo vsaj v naslednjem letu. No, vaša stranka je na teh zadnjih parlamentarnih volitvah dosegla res izjemen uspeh kot novinka na političnem prostoru, ampak vendarle ne tako visokega, da bi lahko sami sestavili vlado. Vedno so potem po vsakokratnih volitvah nekako se mora sestaviti koalicija večjih strank. Bo kdaj v Sloveniji dozorel čas za koalicijo dveh najuspešnejših strank, recimo na volitvah. V tem primeru SMC, SDS, recimo, kar je bilo? To bi bila velika koalicija, ne? To, ki bi bila potrebna v brez zelo kriznih časih, ko pač ne je mogla ena ali druga stran sestaviti vlade. Veste, da se je pri nas volilno telo vedno tam nagibalo. Da so bile zelo rahle koalicije z manjšo večino. Naša ima malo bolj udobno, ampak ne pravim, da je zaradi tega koalicijsko življenje lažje, ker pač vsak koalicijski partner ima nekatere svoje zahteve, ki skuša na takšen ali drugačen način uveljaviti. In to običajno na račun vedno največje stranke. Medtem ko ta koalicija, ki jo pravite, pa zgleda v bistvu ideološko toliko raznolika, da bi moral biti v tem res zelo dober dogovor in v tem mandatu je nemogoče, da do nje pride. Ne pravim pa, da nikdar ni možno, ampak veste pa, da se politični prostor nekako strukturira tako, da tisti, ki so za SDS, niso za sredinsko levo in je to nekaj, kar bi izgledalo vsaj v očeh naših volivcev kot izdaja tistega, zakaj so nam dali mandat. Čeprav, ko ste pa sestavljali vlado, je pa bila blizu Nova Slovenija, ki je recimo iz tega pomladnega pola, ne? Ali pa desno-sredinskega pola. V tistem trenutku je bila blizu. Dejansko edini pogoj, ki so ga postavili, je bil tako imenovani dostojen pokop. Ta zakon, in seveda, ker nismo obremenjeni s preteklostjo, smo takoj rekli ja, tako da kar nekaj časa bila. Čeprav na koncu ta zakon smo skupaj sprejeli brez ostalih koalicijskih partnerk. In mislim, glede teh vprašanj, torej znamo mičken odstopati od tistega, kar se nekako pričakuje, da naj bi ta pol zagovarjal pri zadevah, ki jih je pač potrebno zapreti, da lahko gremo naprej. Potem pa
Mislim, da pri liberalizaciji niste nekako skupaj prišli pri financah z Novo Slovenijo. Z Novo Slovenijo nismo prišli skupaj pri zdravstvenem sistemu. Pri zdravstvenem sistemu. Oni se zagovarjali v bistvu privat, mi smo pa za javno zdravstvo. In to, ti dve zadevi preprosto ne gresta skupaj. Ne moreš ene in druge interese na isti način peljati. Ne pravim, da smo zelo uspešni pri tem. Mislim, da moramo še kar dosti korakov narediti. Ampak koncepta sta pa bistveno različna. Ne? Liberalizacija pomeni bistvo praktično, da bojo vse javne storitve na koncu privat. Prvič, nimamo to vrstne tradicije, drugič je zelo težko zagotavljati socialno državo v takšnih pogojih. In ko se enkrat tega lotiš, potem je zelo težko, tudi če narediš napako, to vrstno napako popraviti. Lažje je popraviti napako glede samega javnega sistema, kot tistega, ko ga preveč privatiziraš. Čeprav včasih se zdi v javnosti, kot da je tudi Nova Slovenija, ne, z nekaterimi svojimi ukrepi nekako uspela tudi prepričati vladajočo koalicijo in se zdi kot nekaka, ne vem, tiha koalicijska partnerica. Zdaj ne vem, je to, ne, to je moteče, to je... ali tudi pri drugih strankah tako, da včasih so opozicije, včasih pa tudi ne. Mislim, da je stvar v tem, da Nova Slovenija mora v bistvu svoj prostor nekako pokriti v razmerju do Slovenske demokratske stranke. In ta tenzija, ki se je tam nekako postavila, seveda nekako zahteva, da pač zagovarja stvari, ki niso povsem identične. Ne? In je laže najverjetneje z njo tudi nam sodelovati kot z SDS-om pri nekaterih vprašanjih, še zlasti zaradi tega, ker vsakega vprašanja hoče narediti ideološko temo. Mi pa ravno nismo specialisti za ideološke teme oziroma si ideoloških tem ne želimo, želimo si tem, ki bi zadevo potisnili naprej. Če gremo malce k dosežkom v teh prvih dveh letih in lahko rečemo rast BDP-ja, mogoče ne tako visok, kot bi nekateri pričakovali, pa vendarle, stabilna rast, rast povprečno nete plače, mislim, da za 16 evrov, ne, iz 1000 na 1016, rast je premalo. Rast delovnih mest, ja. Manj nezaposlenih, po statističnim pragom revščine pa živi še vedno skoraj, mislim, da 286 tisoč ljudi, državljanov, javni dolg je še vedno 83%, sam konec leta je bilo tako. Ne? Torej, so nekateri uspehi, ampak po drugi strani, če ne bi bila Slovenija tudi socialna država, če ne bi bilo teh socialnih transferjev, bi bilo pa skoraj da 500 ne, tisoč ljudi, ki bi živeli pod pragom revščine. To je pa še tisto, kar ni dobro. Ne? Ne, to ni dobro in razvoj te družbe mora iti v smer odpravljanja revščine. In ne samo to, da so to mednarodne zaveze, ki jih imamo, ampak tudi, bom rekel, strategija razvoja države mora iti v to smer, da dejansko revščino odpravimo. Zdaj, drugo vprašanje je seveda, kako. Mi bomo v vsakem primeru odvisni od izvoza, torej odvisni bomo od tega, kakšen bo položaj na teh trgih, kamor izvažamo. In od ustvarjenega, ja, to ustvarjeno je pa treba nekako razdeliti v družbi in seveda socialna država ravno to dela, prerazporeja in s tem nekako zagotavlja, da ja, je nekako vzdržno. Je pa dejstvo, da smo zdaj v situaciji, ko si laže te zadeve privoščimo ob tem, da se dodatno ne zadolžujemo. Kot ste prej omenili, 83, ne? Ja. Naslednje leto naj bi bilo 80, torej v bistvu ta zadeva je, smo z sprejemom teh omejitev, zdaj smo tudi izven evropskega nadzora, malo laže dihamo glede teh zadev. Še vedno pa nismo vsega naredili, kar bi pravzaprav bilo potrebno in tudi, ko se dogovarjamo, je včasih zelo težko razložiti, da imamo nekatere omejitve, da preprosto javnega dolga ne moramo zgolj povečevati in je treba najti neko ravnotežje med različnimi interesi. Ta zadnja stvar, ki je zdaj, ki jo še moramo v tem letu narediti, dogovor s sindikati moramo spraviti v zakonodajno obliko in jo sprejeti. Sploh potem, ko ste se dogovorili s Fidesom, ne? Ja, človek bi rekel, da bi se morali najprej z sindikati, pa potem s Fidesom. Ampak kljub vsemu nam je uspelo tudi obratno, kar je izgledalo nemogoče, kar pomeni, da so vsi razumeli, da je takšen dogovor bistven
tako za nadaljevanje te vlade, kot v bistvu za nadaljevanje teh pozitivnih trendov, ki jih spremlja tudi, saj mislim, ko gledamo potrošnjo in vse to, določen optimizem. In treba je ta optimizem krepiti in na njem ustvariti še več. No, ko ste govorili o sociali, glede na to, da smo mi predvsem te lokalne televizije, kar predvsem vpeti tudi v delo občinskih svetov. Tudi dostkrat slišimo kritiko ne samo zasavskih županov, mnogih drugih županov, da država mnogo bremen glede sociale prenaša na občine, po drugi strani pa zmanjšuje povprečnine, ne, ki se nekako zmanjšujejo. Niso na taki ravni, kot so bile pred letom, vse več je pa teh subvencij pred leti, vse več je pa teh socialnih subvencij za stanovanje in tako naprej. Ne. Torej, tu se še da kaj postoriti. Čeprav, ne, resnici na ljubo, pa tudi nekatere občine si privoščijo, recimo Severino za 25 000 evrov, ne, za občinska praznovanja ali pa kaj podobnega, karikiram, ampak se še da kje tudi prihraniti. Ne? Prvič mislim, da se da prihraniti, drugič situacija ni tako huda, kot je bila lansko leto, ko dogovora z občini dejansko ni bilo in se je to v bistvu svoje zahteve postavljajo celo pred ustavno sodišče. Ustavno sodišče je reklo, da vse, kar je vlada sprejela oziroma kar je bilo sprejeto, ni neustavno. Ampak situacija je bila v lanskem letu precej bolj konfliktna, kot je pravzaprav letos, kot je bila letos pri sprejemanju proračunov. Zadeva gre v pravo smer, imamo še pa en dodaten problem. Bistu, ko vsako leto na koncu gledamo bilanco, ostane nekaj od tistega denarja, ki je občina namenjena neporabljenega. Tako da, po eni strani ja, zviševanje, po drugi strani pa je vprašanje, kako to zadevo nekako zagotoviti. Še zlasti pa to, da smo nekako ujeti v tiste stare formule teh povprečnin, ker ne znamo razlikovati med različnimi občinami, od tistih, ko so zelo velike, do tistih, ki so zelo majhne, in tukaj bi bilo potrebno pravzaprav formule prilagoditi različnim tipom občin, da bi ta zadeva bila bolj življenjska. To pa bo težava. To pa je težava. Ne, je, ne, je, je. Ne samo ker, boj, je. Je, in, ampak dejansko, če bi hoteli biti bolj življenjski v tem oziru, pa ne govoriti samo o nekih povprečjih, ne, bi pravzaprav moral biti takšen pristop. Pač nekatera, dajmo reči, še zlasti večje, so dejansko bolj obremenjene z vsem, kar pravzaprav morajo nuditi, kot nekatere manjše, kot veste, da so tudi občine z manj kot 1000 prebivalci. Mogoče še eno zadevo, ko Slovenija sprejema kakšno zakonodajo, se mi zdi, da seveda poslanci glasujete. Kako stvar tako zakomplicirate, ne, ko izglasujete kakšno zakonodajo, da težko potem navadni državljani razumemo, pa bom dal čist praktični primer. Ne. Bil sem kar pogosto tudi v tujini, redko kje dobim kakšen račun na kakšni tržnici. Ne. Pri nas je pa to vse. Ne. Državljani dobijo občutek, da za tiste ta male inšpektori zelo dobro poskrbijo, ne, da se držijo zakonodajo. Po drugi strani pa za tiste velike lopove, ne, lumpe, pa malce manj. Ja, žal ta percepcija še vedno obstaja. Zelo težko se je boriti proti temu. Dejstvo je, da smo družba, ki je absolutno preveč normirana, in takoj, ko sprejemo zakon, razmišljamo, ali ima že kakšno luknjo, ali pa kako ga zaubiti. In seveda, zdaj, tukaj tega ne počnejo, ne, tisti, ki, kot ste rekli, ta mali, čeprav ne maram tega izraza, ampak na drugi strani tisti, ki pa imajo večje interese in skušajo zaubiti zaradi tega, da bi predvsem njim kanilo v žep, tudi to znajo najeti in se znajo tudi pravdati na ustrezen način. Ampak dejstvo je, da po eni strani imamo zelo lepo ustavo, ampak že, ko je treba na sodišču uporabiti to ustavo, se sodišče rajš obrne na zakon ali pa še celo niže, torej na podzakonski akt, ko določi v nekaterih zadevah. Sedaj podzakonski akti niso tisto, kar bi ljudje zdaj morali poznati. Ne? Ideja je, državljan mora poznati ustavo, kaj so te osnovne zadeve, mogoče še kakšen zakon,
ampak potem se pravzaprav zadeva konča. Ampak mi imamo dejansko preveč normirano zadeva. Ja. Ja, včasih je prava zmeda. In eden od takih zakonov, ki ga nikakor ne uspemo izpraviti sveta, je ZUJF. To je ta strašni zakon, ki je v bistvu... Ja, ki je skušal vse... Mislim, da je več kot 40 zakonov je posegel, torej prvič je zgledano, bo čisto tako rekla, v bistvu z zakonodajnega vidika je katastrofa v smeru, na kakšen način se te zadeve delajo, tako se jih ne dela, torej treba bi bilo spremeniti 40 zakonov, ne pa enega. In odpravljanje tega, v bistvu krize v popolni celoti bo konsko, tega ZUJF-a ne bo več in bojo samo tiste zadeve ostale v področni zakonodaji, ki so absolutno nujne. Mm-hmm. Se bo to kmalo zgodilo? Neka naša zaveza je, da poskušamo to narediti do konca mandata, ampak res, do konca. Omenili ste že ustavo. Da. Državljani, pa tudi spet bom dejal, ne, tisti bolj manj izobraženi ljudje, tisti, ki so bolj na socialnem dnu, dosti krat rečejo, da Slovenija, čeprav je v ustavi zapisana, ne, ni ne, pravna, ne, socialna. Zdaj bomo pa v ustavo zapisali še, da je voda ustavna pravica, bomo še brez vode ostali, se šalim. Neč od tega, ampak res na samem začetku je to, da je pravna in socialna država, ne, in da ima v Sloveniji oblast ljudstvo, ki jo izvaja neposredno ali pa preko delitve oblasti na zakonodajno, izvršno in sodno. Problem, da vsaka od teh oblasti je do določene mere avtonomna, še zlasti naj bi bila avtonomna sodna in tam se te zadeve pravzaprav najbolj nekako vidijo. In dokler se percepcija, da ta sistem deluje, ne spremeni, pač včasih se ne spremeni tudi, ali pa percepcija se oblikuje tudi na podlagi tega, kako politika skuša to zadevo prikazati, ali je to delujoča država ali ni delujoča država. Kar se pa tiče same socialnega dela države, pa odpravim v bistvu, ker smo bili v krizi, se je seveda varčevalo vse posod, varčevalo se je tudi preveč. Zdaj smo v situaciji, ko lahko nekatere od teh varčevalnih ukrepov odpravljamo in s tem pravzaprav tudi skrbimo, da lahko naše gospodarstvo oziroma naša potrošnja poganja naše gospodarstvo deloma. Nikoli pa ne bo mogla v celoti, ker je vse odvisno od tega, kam uspemo izvoziti in ali smo dovolj konkurenčni, da dejansko izvozimo. In to je treba pač iskati neko ravnotežje med enim in drugim. Poskrbeti za ljudi. Mislim, da na točki socialne države so ukrepi hitrejši, na točki pravne države v smislu tega, da zadeva res gleda pravična, pa ne, tudi zaradi tega, ker seveda imajo politiki svoj interes, kako izpostavljajo nekatere primere, pa drugih ne. To je ta, dajmo reči, dvoličnost. Ja? Ene ustavne odločitve, ja, ki jim grejo v korist, to so v spredju, a druge, ki jim ne gredo v korist, na te se pozabi. Ne. Vse je treba spoštovati, lahko se tudi ne strinjaš s celotno zadevo, ampak še vedno je treba spoštovati odločitve ustavnega sodišča. So mogoče težave v pravosodju tudi zaradi tega, ker v Sloveniji po prehodu iz enega sistema v drugi sistem ni bila opravljena celovita ilustracija. Mnogi sodniki, ki so prej krivično sodili, so potem kar nadaljevali še svoje delo. Mogoče jih nekaj malega bilo zamenjanih. Ne? Zelo težko rečem. Bistvu. Vsekakor je bil to zamujen čas. Se ga nada vrniti? Ne? Ja ne, 25 let od tega je. Ne? In zdaj kako, po katerem kriteriju, ne? Naj bi pravzaprav in kdo naj bi to pravzaprav naredil. Takšen člen, ki je to omogočil, je obstajal, dejansko se ga niti spoštovalo, ni nanašal se ta člen na spoštovanje človekovih pravic. Imamo še dodaten problem, da je pri nas izvolitev sodnikov stvar parlamenta, kar je neverjetna zadeva, v svetu tega ni. Spet je to nek tista strah prehoda iz enega v drug sistem, da se ne bi dogajalo, da bi sodstvo bilo popolnoma v nasprotno smer usmerjeno kot politika. Pa potem morate vedeti, zdi so, vrh sodstva ni ustavno sodišče, vrh sodstva je vrhovno sodišče. Ne? Ustavno je samo nek korektiv dodaten znotraj. Arbiter potem na koncu. Ja, arbiter, ker ga pač preprosto potrebujemo pri teh zadevah. Ne? Ampak sama ideja, da v bistvu izvolimo vsakega
sodnika, na drugi strani je pa sodstvo avtonomno v tistem, koga predlaga in potem pride tukaj do nekih tenzij, tudi političnih. V tem mandatu se je dvakrat zgodilo, da smo zavrnili. Tudi po mojem, predvsem zaradi tega, ker ni bilo ustrezne komunikacije med sodnim svetom in parlamentom. In včasih imaš občutek, da vsaka veja oblasti oziroma vsakdo v Sloveniji čuti nekako potrebo, da bi absolutiziral svoje pravice, ne pa, da bi se malo samoumejil. Demokracije ni brez samoumevanja in spoštovanja drug drugega. Noben ni absoluten v demokraciji. Torej, ne sme zadevo priteljati do konca in njegove pravice so nad vsemi drugimi. Ne pride upoštev. No, včasih pa ustavno sodišče da zaušnico tudi kakšni vaši odločitvi, ne, v primeru Patria oziroma v primeru poslanca Janeza Janše, ne, ko ste nekako mu dali mandat, pa potem odvzeli, ga potem ustavni sodniki to odločitev razveljavili, pa potem razveljavili tudi sodbo in tako naprej. Kako ste takrat vi? Takrat ste bili res verjetno tudi više zeleni, ne, kot predsednik državnega zbora. Po eni strani ja, ne, po eni strani ja. In nekakšni pritiski so se izvajali, da to naredimo že pri samem oblikovanju državnega zbora. Pa tam nismo popustili. Torej, državni zbor je bil konstituiran, vsi poslanci, ki so bili izvoljeni, so dobili potrjene mandate na začetku. Potem se je pa pojavil en velik problem. Državni zbor, zato da lahko deluje, mora ustanoviti tudi Komisijo za nadzor varnostnih in obveščevalnih služb, ki jo vedno vodi opozicija. V vseh sistemih je tako. In tudi v našem. In sedaj tukaj se je potem pojavil ta velika dilema. Ne? SDS je konstantno dajal tudi Janeza Janšo v to vlogo, hkrati je bil pa on v tistem času še zapornik, ki je bil v parlamentu. In kako zdaj to zadevo razrešiti? Po eni strani, dokler te komisije delujoče nimaš, ne moreš reči, da nekdo nadzira tudi tiste, ki posegajo v človekove pravice. Tisto vprašanje, kdo nadzira nadzornike, se rešuje v parlamentarnih sistemih za to komisijo. In smo bili v bistvu nekako v upad poziciji. Po eni strani bi lahko SDS odzeli vse mandate v tej komisiji, ampak kako bi to izgledalo? To bi bila atomska vojna. Ne? Oni so pa konstantno pošiljali tistega, ki pa je bil nespremljiv, ravno zaradi tega, ker je pač bil v tem statusu zapornika. In tista naša odločitev je pač temeljila na uporabi zakona, ki govori o tem, da nekdo, ki je pač pravnomočno obsojen, ne more biti, torej, ne, se na podlagi zakona se mu ne odzame mandata, ampak se prekine izvrševanje njegovega mandata. Ustavno sodišče je menilo, da to ni možno, da nekdo, ki je bil prej zapornik, lahko postane poslanec, poslanec pa ne sme postati zapornik. Pač tako zakonodajo imamo, ugotovilo je, da je tudi del, na katerega smo se nanašali, neustaven toliko, ker ne omogoča pravnega varstva ustreznega, ampak tokrat ga je ustavno sodišče dalo. Torej, napačna uporaba samega zakona. Ampak dejansko v tistem trenutku, ko je ustavno sodišče razrešilo to dilemo, samo ono je bilo sposobno to razrešiti. Mi kot poslanci ne moremo odpraviti statusa zapornika. To je druga veja. Lahko bi pa že takrat odločilo tudi tako, kot je nekaj mesecev kasneje, ne? Ja. Pa ne bi bilo tega, ne? Krati smo imeli pa ta primer, in ki še tudi ni bil dokončan. Seveda, če bi bil ta primer dokončan, takšne odločitve preprosto ne bi bilo. Ampak ne obžalujem, da se je to zgodilo. Ne samo, da je praksa. Razrešilo je tisto dilemo, ki ga je lahko samo ustavno sodišče razrešilo. In ga je, ne? In ga je razrešilo, mi to spoštujemo in tisti trenutek, ko je to reklo, in smo že preden smo dobili končno odločitev, tako je izvolili Janeza Janšo v Komisijo za nadzor varnostnih in obveščevalnih služb, s tem smo imeli dokončanje v tistem letu tudi parlamenta. Res, da je bil potrditev mandatov že avgusta, ampak dejansko smo dokončali zaradi tega šele decembra ali novembra 2014. Tako da to je ena od takšnih odločitev. So pa tudi seveda takšne, ko recimo meni dajo prav v primeru referendumov, pa so me hoteli prej razrešiti zaradi te odločitve. Referendumov? V primeru v bistvu, ko nisem dal podpisa. Ko niste dali podpisa, ne? Ampak po drugi strani pa v nekem drugem referendumu, kaj pa dovolilo v družinski zakoniku, ne? To pa, ja, ampak ti se šlo vse po postopkih. Tam so pa postopki, tam brez da bi spremenili zakon, smo uspeli z pomočjo odločitev ustavnega sodišča priti do pravil, kako postopek zdaj peljati po spremembi ustave. Ker ta zakon, ki je pač prej veljal, je veljal, preden je
preden je ustava bila spremenjena, ki je za nekatere stvari omejilo možnost referenduma in se tudi se spomnite, v bistvu, tudi tukaj so nekatere odločitve ustavnega sodišča bile zelo pomembne. Enkrat je v času Pahorjeve vlade dovolilo referendum o nekaterih zadevah, ki so se dotikali davkov, v času Janševe pa ne. Pa že potem ne. Ampak taka zadeva pa ima lahko tako usodne posledice na delovanje oblasti, da v bistvu oblast pade. Te odgovornosti se morajo vsi zavedati. Ne? Ko pa je bil dovoljen ta referendum, vaša stranka je rekla o človekovih pravicah, o družinskem zakoniku in so potem volivci izglasovali, torej niso izglasovali takšnega zakona, kot ste ga nekako pripravili. Zdaj, jaz sem takrat tudi kot oče, ne, jaz vedno rečem, jaz sem lahko dober oče, nikoli ne bom dobra mama. Ne. Pač moje stališče je takšno. Takrat se pa spomnim ne, reakcije, vse meni zelo čudne, vaše poslanke gospe Murgel, ki je dejala, sej nekako tako karikiram, bomo pa vse se počasi zdaj izteka mandat ustavnim sodnikom, jih bomo pa malce zamenjali, pa pomešali karte. Mislim, to je realno stanje, o katerem se ne govori. To je realno stanje vedno v naši politiki, v bistvu vprašanje dogovora, dokod se pravzaprav pride lahko tudi pri to vrstnih imenovanjih in koliko se upoštevajo strokovni, koliko politični kriteriji. To je vedno stvar dogovora, vedno je vključenih več. Edini, ki lahko predlaga, je predsednik države, edini, ki lahko izvoli, je parlament. In sta v nekem sobivanju morata dajti način, kako gre ta zadeva naprej. Ampak to je bil en del zgodbe. Ne? Ampak recimo, smo ga dali skozi, torej ustavno sodišče reklo, da je možno se na to sklicevati samo v primeru, če že samo ustavno sodišče ugotovi, da je šlo za kršitev človekovih pravic. Zgolj sklicevanje na človekove pravice ni dovolj. Je pa v kakšnem drugem primeru pa zelo široko interpretiralo, kaj pomeni nacionalna varnost ali kaj pomeni davki. Ne? Tako da lahko si v tem ustvarimo svoje mnenje, ampak na daljši rok pač potrebujemo nekega takšnega arbitra. Namesto tizga, kar je bilo takrat narejeno, smo pa potem sprejeli samo zakon, ki je pač podoben, ki je tudi za isto spolne, vendar pa ni vključeval. Več pravic jim daje, ne? Več pravic jim daje, ampak ni pa vključeval v bistvu vprašanje otrok, kakorkoli. Ni bilo navezave. Ne, družine, ne? Ne, ni tega. Mislim, da je ta zadeva zdaj sprejeta in da je ta družba že dovolj zrela, da lahko vsaj tega pol koraka naredi. Na daljši rok pa razvoj kaže, da moramo iti tudi v smeri zagotavljanja človekovih pravic, ker smo človekove pravice napisali v svojo ustavo na samem začetku. Glede na to, dejali ste, predsednik države predlaga kandidate za ustavne sodnike, parlament jih potem poslanci potem izglasujete, glasujete o teh imenih kandidatih in glede na to, da je koalicija bolj levosredinska, recimo, ne, je pa tu mogoče kar upravičen poziv ali pa javno mnenje nekdanjega ustavnega sodnika Matevža Krivica, ki pravi, da je dobro, da je ustavno sodišče dobro, strokovno mora biti tako in tako, ne, sodnik strokoven, da je tudi politično ali pa svetovno nazorsko uravnoteženo, ne, 5-4, 4-5, ne. Lejte. Na tej točki je pač njegovo mnenje takšno, hkrati se pa pozabi en drug del, da tizga, ki smo ga nekako izločili v enem od prejšnjih postopkov, ki se je dotikalo sodnikov Evropskega sodišča za človekove pravice, o tistem pa on isto mnenje, kot ga je pač takrat vladajoča politika z glasovanjem tajnim zavzela. Tako da, treba je uravnotežiti pravzaprav vse te poglede, sam se strinjam, da je neko samoimenovanje potrebno. To samoimenovanje se je zgodilo vsaj pri prejšnjem imenovanju dveh ustavnih sodnikov, ko je eden bil pogojno desni in drugi pogojno levi. Hkrati pa še vedno nismo prišli do dogovora o eni bistveni zadevi, kjer mora sodelovati opozicija, glede na to, kako smo zakon o fiskalnem pravilu sprejeli. Fiskalni svet, za to potrebujemo 60 glasov. To je zelo težko doseči v našem političnem sistemu. Torej mora biti neko sodelovanje in pričakujem, da se bo naslednja runda o fiskalnem svetu zgodila, preden bomo izvolili
pač naslednjo štiri ustavne sodnike v tem mandatu potrebujemo izvoliti. In če najdemo dogovor, to pa je stvar političnih odločitev, način sodelovanja, da pridemo do 60, potem je seveda veliko lažje priti do te uravnoteženosti, o kateri ste govorili, kot če do tega dogovora ne pridemo. Delno je trgovina včasih tudi, jaz jo ne bi sicer reduciral, ampak je včasih tudi v bistvu neke vrste trgovina. Ni pa samo to, jaz mislim, da je predvsem potrebno sodelovanje pri teh zadevah, ker sem zgolj s sodelovanjem lahko prideš do najbolj kvalitetnih rešitev. No, poslanci, niste glasovali o sebi, torej o svojem odpoklicu, ste pa glasovali o odpoklicu županov. Čeprav ne, jaz tu gledam mogoče malce drugače, se na vsake 4 leta, počasih tudi prej, se vsi, ki imate javne funkcije, voljene funkcije, stehtate, ne? In ja. Potem državljani povedo, kako in kaj. Če je kdo obsojen na več kot 6 mesecev, če se ne motim, tako izgubi mandat, ne? Ampak v času. Ja, ampak samo, če je, ko je že dobil poslanski mandat. Tako, ja? Ali pa županske. Ne? Ampak zadeva je... Zdaj ste dobili veto, kar se tega tiče, ja, ne? Ja, dobili smo veto. Državnega sveta. Prvič je šlo za en cel sklop volivne zakonodaje. V tem sklopu volivne zakonodaje naj bi popravili po odločitvi ustavnega sodišča, torej naj bi zagotovili vse potrebno za volivni spor na vseh vidikih, torej neko pravno varstvo za kakršnokoli odločitev bi se že zgodila. In na drugi strani tisto, kar je bila tudi želja, v bistvu, da ne imeli več te nore situacije, da poslanec ne sme postati zapornik, zapornik pa lahko postane poslanec. To dvoje smo skušali narediti. Dejstvo pa je, da postopek zahteva, da stvar gre skozi parlamentarne postopke, kako je treba. Jaz sem prepričan, da 60 poslancev za to vrstno spremembo v tem parlamentu obstaja. Zadeva se pa zaustavlja na odboru, ki je treba tudi imeti 2/3 večino. Tam pa tega ni bilo in ja, ne bom zdaj dobesedno imen izpostavljal, ki so to zadevo preprečile. Ampak dejstvo je, da je potem edini zakon, ki je ostal iz tega, pa ta, ki ne potrebuje 2/3 večine. In to je ta ravno zakon, ki se natika... To so župani. Ja. In sedaj, župani so zdaj izglasovali veto. Dobesedno. Tisti župani, ki so predstavili... Niste rekli, če bodo nagajali državni svetniki? Ne, niste rekli tako? Nisem zaradi tega mislil. Ampak ste rekli, da boste pa razmislili, če stok še potrebujemo državni svet. Ampak mimo glede, ne razmišljate samo vi tako, tudi drugi so že... Številni so tako razmišljali, to je en del zgodbe, že prej, ne? Ampak nisem govoril o tem zakonu. Ker, ampak sem govoril o tem zakonu, ki pač uvaja nazaj 2. januar. Da nagaja včasih. Ja, ampak dejstvo je, da je ta zakon bil sprejet, tudi nisem pričakoval z ustavno večino. Torej, jih imaš več kot 60 in lahko te potem veto še zaustavi pri celotni zadevi. Čeprav je jasno, da če je bilo 60 prej, da je to veliko več kot 46, ki jih je potrebno za to, da potrdiš. In v tem primeru to res gleda kot neke vrste nagajanje. Tam pa, kjer so upravičeni interesi in v primeru v bistvu županov je bil pričakovan takšen veto, pač to nekako spremeš in je pač v tej zadevi potrebno še enkrat premisliti in odgovorno odločiti. Se pa s to zadevo ne mudi tako zelo, da bi to bilo treba narediti še to leto. To se boste pa vi odločili, kdaj boste dali na... Ne, sej, zadeva je postopkovno čisto urejena. Prvi naslednji sej. Ja, ampak da se pa to strašno pohiteti, ko pomeni, da nekdo vloži zahtevo za izredno sejo in na podlagi te zahteve je treba v tej zadevi odločiti. Če bi bil veto za 2. januar, bi verjetno malce pohiteli, ne? Ja, če hočemo naslednje leto, da je. Ja, frej, ne? In zadeva bi bila potem še veliko bolj grozna, v bistvu. Treba je bilo še dodatnih 8 dni čakati, zato da bi zadeva pravzaprav bila podpisana. Šele 30. 12. bi bilo jasno, da je 2. 1. prosto. Res se vam je mudilo, ne? Koledari so bili pa že napisali, ne? Ja, koledari so bili napisani, hkrati je pa v tistem trenutku... No, pa se to je ta najmanjši problem. Vem, ampak v tistem trenutku je situacija znotraj koalicije in v dogovoru z vsemi sindikati res gledala obupno in zato smo se poslanci pač odločili, da naredimo še nekaj dobrega za ljudi, preden se ta obup
razplete v neko drugo smer. Zdaj se je razpletel v ta pravo smer. Uh-huh. Ampak ne bomo zdaj stopili nazaj pri tej odločitvi, ki je po mojem vseeno prava. Preprosto ni več potrebe po tem, da bi varčevali tudi tam, kjer dejansko s tem nismo nič privarčevali. Preden greva še na tisti zadnji del o stanjem o svetu, bi mogoče par besed še, kako vi gledate na vse to, kar se je dogajalo po drugi svetovni vojni, tudi na tleh Slovenije. Slovenija je nekako posejana s temi množičnimi grobišči, več kot 700 jih je. Dobro, zdaj so se začela ta dostojna izkopavanja in potem tudi pokopi. Dobro, tu spet kopja letijo na različne smeri, ampak vendarle začelo se je. Smo res živeli v taki družbi, da nam to stane iz takrat še kar ostaja nekako pod zavesti, da se nam zdi to, da je to kar nekaj bilo, kar je bilo potrebnega. Ne? Ampak zločin ni nikoli potreben. Ne, ne, jaz sem o tem določeno mišljenje. Vsekakor vem, da je bil upor proti okupaciji upravičen in je v bistvu od tega bila odvisna tudi naše preživetje. Če bi nekdo drug zmagal v drugi svetovni vojni, nas ne bi bilo in se ne bi stale sploh pogovarjali na ta način. Tako da ta upor je bil upravičen in torej NOB potem ima vsekakor pozitivni predznak. Na ta način smo se osvobodili. Potem so se pa seveda začeli dogajati, seveda, to pomeni v bistvu, kakršnakoli kolaboracija z okupatorjem je pač zavržno dejanje, tukaj ni kaj narediti. Ne? Po tistem, ko se je pa v bistvu vse skupaj končalo, so se pa zgodili povojni poboji med ostalimi in to pa je tudi zavržno dejanje, ki pa stališča človeštva niso bili potrebni. Delno se, so včasih se ga kdo skuša utemeljiti z maščevanjem, ampak maščevanje je bilo toliko pretirano, da tudi tisti, ki so jih počeli, so to skrili in se o tem ni govorilo. Tako da nekaj je bilo narobe. Ne? In zdaj, kaj ta zločin naj bi bil? Vsekakor to ni genocid, to ne moremo govoriti o tem, ampak je pa to zločin proti človeštvu. To in pa to je, morilci kaznovani, verjetno to ostane, ne? To po eni strani ostane, po drugi strani je pa dejstvo, da so tako in podobno situacijo imeli praktično skoraj da vse posod po Evropi. Ampak so obeležili, kje se je ta zadeva zgodila. Uh-huh. Mi pa niti odebeležili nismo. Uh-huh. In vse to, kar vsi ti napori, ki so bili, so, ja, vsakdo ima pravico do groba, neodvisno od tega, kje je pravzaprav bil. To je pa, veste, tista slavna Antigona, v bistvu, ne? Se upre tudi oblasti, tudi če za ceno smrti, za to, da lahko pokoplje svojega brata, ki je bil izdajalec. Ampak to ni važno. Pokop ima prednost pred tem. Gre za neke splošne civilizacijske standarde, ki jih je treba pravzaprav spoštovati. Seveda se da to politično zlorabljati in pri nas se politično skuša vsaka od teh zadev zlorabljati. Nismo pa dovolj zrela družba, da bi to zadevo znali preseči in se potem poskuša z raznimi resolucijami, ki naj bi jih mi sprejeli, ki so bile prej že sprejete in itak veljajo, mimo grede, zakon o dostojnem pokopu, na kratko rečeno, prav pravi, da je tisto resolucijo, ki so nam jo petkrat dali v potrjevanje še enkrat, čeprav je že bila sprejeta v Evropskem parlamentu, jo izvaja na ta način, da uvaja ta dostojni pokop za tiste stvari, ki jo pa če nismo uredili. Zakon je uredil ostala vojna grobišča, ne pa ta. In zdaj upam, da bomo znali to zadevo premakniti. Bilo je treba narediti še razne dajmo reči temu, upravne spremembe, torej pristojno ministrstvo iz enega prenesti na drugega, zato je zadeva začela izvajati, ker je pač to povezano z tem, kakšno je stališče posameznih političnih strank do tega vprašanja. In žal to vpliva tudi na javno upravo. Žal, ne? Žal, ne bi smelo, ne bi smelo, ampak realnost je taka. In če hočeš kaj premakniti, ni dovolj zakonodaja, mora zagotoviti še, da se bo začelo izvajati. Tako je, ne. Verjetno tudi vi včasih strahom gledate poročila
kako nas obveščajo o teh dogodkih, neljubih dogodkih, o terorističnih napadih širom Evrope. Dobro, se bova na Evropo orientirala. Nekaj podobnega se lahko zgodi tudi kje v Sloveniji. Ne? Govorimo o zadnjem napadu tovornjaka, ne? Teroristov v Berlinu, pa potem recimo uboj, atentat na zunanjega ministra Rusije v Rusije v Turčiji. Tako da ne živimo v nekem varnem okolju. No, okolje nikoli ni bilo varno in vse je odvisno od ustreznega sodelovanja. Paziti moramo samo to, da v imenu varnosti se ne odpovemo človekovim pravicam, ki pa so neka zaščitna znamka tudi Evrope. Ne? Ta vidik je eden od premislekov, ki je zelo pomemben. Hkrati pa se je treba zavedati, bistvo, da je, ne bom rekel Evropa, ampak na splošno Zahod, vsaj del tega problema tudi ustvaril. Veste, da ta begunski val, ki je prek Turčije oziroma po balkanski poti šel, je šele tretji. Mislim, je že tretji. Prvega iz v Španijo opazili nismo. Drugega po tistem, ko smo Libijo destabilizirali. Ne destabilizirali, v bistvu uničili smo tam. Uničili smo tam kakršnokoli način vladanja in torej tam je neobvladljiv prostor v tem smislu in v Italijo je konstantno tekel, seveda ob množici žrtev. Ta je kopenska pot zaradi Sirije. Torej, po eni strani je Zahod, pa s tem tudi Evropa, ustvarila del problemov in jih pravzaprav ne rešuje tam, kjer so dejansko problemi, vsaj kar se tiče beguncev, ki bežijo dobesedno pred vojno. Zdaj, tisti, ki bežijo pred pomankanjem lakoto, tudi tukaj ima Evropa neko zgodovinsko nalogo, da pravzaprav stvari postavi na pravo mesto, poskrbi za razvojno pomoč in podobne ukrepe, ki zmanjšujejo na izvoru, vse. Ne? Ja, na izvoru, absolutno na izvoru. Potem je v bistvu vprašanje zavarovanja zunanjih meja, pomoči dejansko tistim, ki so pomoči potrebnim in tistim, ki pač bi tukaj prišli samo zaradi... Gredo samo na boljše, ne? Ja, ali pa gredo na boljše, mislijo, da gredo na boljše, se dejansko na koncu ne gredo na boljše. Ne? Tako da, tukaj je kar nekaj potreb po tem, hkrati pa v bistvu tisto, kar smo hkrati še naredili, vsak je sam sebi pomagal na ta način, da je svoje meje zaprl. Na enkrat tistega, kar smo imeli v Evropi ali pa sploh, če pogledate naše meje. Najprej Mađari, ne? Mađari... Pa tudi mi, ne? Ja, delno mi, ampak Avstrici. Ne? Edina meja, ki nam ostane, še prehodna je italijanska. V smislu, da greste brez tega, da bi kdo opazil čez mejo. Schengen v tistem smislu, kako naj bi deloval, ne deluje več. In ta odgovor je katastrofalen v smislu. Torej, izgubljamo tiste pravice, ki smo jih imeli, ker ne znamo skupaj reagirati na ustrezne. Sploh, ne, če se Turčija odloči kako drugače, pa reče, pojdite. Ne? Ta dogovor s Turčijo je tudi specifična zadeva in seveda potem ne moreš, drugače povedano, potrebuješ Turčijo kot partnerko za to, da zaustaviš te migracijske tokove oziroma da jih obvladuješ. Več milijonov, ne? Ja, in zdaj, ali si pripravljen to narediti ali hočeš zraven razjeziti. Vemo, da ne delujejo tako, kot bi morali, ampak imamo tudi lastne probleme. Imamo v eni strani Turčijo, na drugi strani Rusijo, njen odnos do Ukrajine in vsega tega, kar se tam dogaja, na tretji strani čez nekaj časa bomo imeli Veliko Britanijo. Tri zelo pomembne zadeve, do katerih bo morala Evropa zavzeti skupni pristop. Če ne bo znala zavzeti skupni pristop, ali pa bo ta pristop, bom rekel, onemogočil sodelovanje, bo to v škodo v Evrope. Ne, in to je vseh nas. In je treba najti prave pristope k celotni zadevi. Mimo grede, za Turčijo ima Slovenija celo strateško partnerstvo. Ne, mi smo ga sklenili za Francijo, Nemčijo pa Turčijo. Kaj zdaj to pomeni? To pomeni čist nič drugega najverjetneje kot da smo pripravljeni sodelovati, seveda pa ne bomo mi solili pamet Turkom, kako se naj obnašajo. Sploh jih pa ne bomo žalili, kar nekateri pravzaprav počno. Ja. In to ni pametno. To ni pametna politika. Ne? Lahko rečeš, da se ne strinješ, ampak žaliti pa res ni treba.
Verjetno tudi ni bila pametna odločitev, če karikiram, najpomembnejše evropske političarke, ne? Nemške kanclerke Angele Merkel, ki je dejala, pridite, ne? Vse bomo poskrbeli za vas, ampak se je potem pokazalo, da tudi Nemčija ne more za toliko število migrantov poskrbeti in se mogoče posledično temu dogaja tudi to, kar se je v Berlinu zgodilo. Ne? Ja, po eni strani je treba njo tudi razumeti, ona je vseeno izhodne Nemčije. Ne? In za njo je bil padec berlinskih zidu nek dogodek, ne? Ki jo je zaznamoval in si ne želi podobnih zidov, sploh noče razmišljati, da je to ena od opcij, kako zadevo zavarovati. Na daljši rok to tudi ni ta prava opcija, to ni najboljša opcija. To je lahko trenutno, neki časa deluje, ampak na daljši rok ne more delovati. Kitajski zid je primer. Ne deluje. Ne more delovati. V bistvu, to je samo utopija tega, da bi ta zadeva na ta način delovala in je treba v bistvu se na drugačen način pripraviti, na ustrezen način poskrbeti, da tisti, ki pridejo, spoštujejo naša pravila in se da živeti naprej. To ni nič novega v zgodovini človeštva. Ampak seveda je pa ogromno strahov. In prvič je treba odpravljati strahove, treba je iskati dobre prakse. In zdaj Nemčija pa ni znana po tem, da bi to znala narediti. Ne? Naši gastarbajteri, jugoslovanski oziroma slovenski, so se znali prilagoditi. In s tem dejansko niso bili, to so bili primer dobrih praks. Niso bili problematični, ne? Ja, ampak hkrati pa tudi niso bili v getih, kot so bili Turki. Uh-huh. Turški delavci v Evropi so en tak primer tega, kar ne znamo integrirati. Ali po Franciji, ali po Angliji. Franciji tudi. Franciji, cela naselja tudi v Angliji, ne? Ja, cela mesta. Ampak Francija še hujša, ne? Za Francijo je kao domovina človekovih pravic, ki pa temeljijo na tem, da nekatere potisneš na stran. To ni dobra praksa. Se pa pokazala čisto. Ne. Krvavo se je pokazala. Na koncu je krvavo. Na koncu ta zadeva ne deluje. Torej, treba družbo drugače pripraviti. In vprašanje integracije, z tem se dobene ukvarja ta trenutek. Vsak se ukvarja samo zapiranje meja. Na daljši rok rabimo razmišljati o integraciji. Integracija, ki bo privedla do tega, da se spoštujejo naša pravila. Tle pa, tukaj pa res ne bi smelo biti strašnega pardona. Ta osnovna pravila, ki jih pri nas poznamo, je treba tukaj spoštovati. In potem se da vse narediti. 25 let imamo svojo državo, nekako istih let sva. Izkusila sva tako tisto prejšnjo državo kot to. So se spomnila vaša pričakovanja takrat pred 25 leti ali pa še malce dlje nazaj, ko se je rojevala ta ideja o samostojnosti? No, v smislu tega, da smo samostojni, so seveda izpolnila moja pričakovanja in tudi tisti bo krasen čas v smislu, da smo dobili občutek, da volitve res nekaj pomenijo. Prve volitve, na katerih sem lahko glasoval, so bile za novo predsedstvo, zdaj še, ko smo Drnovška poslali v Beograd nasproti s tistem, kar... Bulc se bi zdi, da bila Marko. Seveda, Bulc je bil predstavnik režima, on pa ni bil glavno predstavnik režima in bil občutek fantastik. Toliko, ne? Ja, no, ne toliko, nadaj va tako reči. Ampak potem tudi sam plebiscit in vse te zadeve, to so bili krasni časi. In če bi dejansko državi šlo tako, kot je treba, se meni ne bilo treba nikdar iz politologa pretvoriti v politika. Uh-huh. In ne bi imel te ideje, da je treba nekaj narediti za to, da gremo naprej, da državo postavimo na tisto. Preprosto bi ostal najverjetneje strokovnjak. Sicer dežurni kritik politike in vsega ostalega, ampak tisto mi je bilo čisto vredo. Ampak država je bila res v tako kritični situaciji, hkrati seveda reševalni ukrepi so jo politično še dodatno destabilizirali in preprosto je bilo treba nekaj narediti. Torej, če ne bi tega čutil, da je treba nekaj spremeniti, da bo prihodnost naših otrok boljša, me ne bi bilo v politiki. Torej, bi šlo greko, da... Bo boljša? Absolutno mora biti. Jaz ne mislim biti stalno v politiki. Jaz hočem iti nazaj delati enkrat tisto, kar mogoče obladam še boljše. Ampak gledali vedno kot politika, ne? To ja, ampak... To je malo problem v Sloveniji, ne? Delno je problem, ampak kar se moje stroke tiče, pa tistega, kar učim, je pa to lahko dodana vrednost, ker znaš povedati, kaj iz teorije dejansko je tudi praktično pomembno. To znam, da bi povedati. To pa manjka včasih, ne? Imamo veliko teorije, pa premalo prakse. Ja, ampak zadeve so relativno preproste, potem, ko
lahko prideš do, do tega. Seveda so tudi pričakovanja tega, kakšna politika je, je to umazan posel, ni umazan posel za mene, ker sem vseeno bil politolog malo drugačna kot od mojih kolegov, kjer so nekateri res razočarani, kaj vse se dogaja, ker so imeli pač bolj idealistične ideje o tem, kaj politika je in na kakšen način deluje. So strici v zadju, tete v zadju? Ah, dajmo ne. Pač upoštevati treba družbo. Uh-huh. Ne? In nekateri imajo večji vpliv na to, da ustvarjajo javno mnenje kot drugi. Na to pristanem. Najverjetneje obstajajo različna omrežja, ki imajo takšne ali drugačne poslovne tudi interese. Zdaj pa, domnevam, da ni nič narobe, če delajo v korist države. Če delajo pa vlastno korist, se potem treba izogibati. Ampak tudi politiki so taki nekateri, ki delajo vlastno korist in te je treba spraviti iz političnega prostora. Brez volivcev to ne gre. Ko se kakšna afera, recimo, ali pa kaj podobnega v Sloveniji zgodi, jaz kar približno vem, ne, katerem časopisu bo več pisalo, v katerem časopisu manj. Ja. Zelo predvidljivo so tu strici v ozadju, ki narekujejo, o čem se ne piše, če je treba recimo delati promocijo za Milana Brgleza kot kandidata za predsednika države, potem, ko bodo vsi vabili recimo. Če se bo nekdo odločil, da pa ni fajn kandidat, ga bodo vsi sesuvali, je tako ali ni? No, pa mimo glede, boste kandidirali za predsednika države. Zadeva je taka. S tem, ko začnejo poročati o tem lahko, da mi hočejo škoditi tistemu, kar zdaj počnem kot politik, ne? Tudi na ta način je možno gledati. Zadeva je precej bolj kompleksna, imajo pa mediji vsekakor vpliv, nekateri imajo lažji dostop do njega in seveda to vpliva na javno podobo, ne nujno na tisto, kar človek dejansko je, ampak na koncu se ljudje odloča na podlagi javne podobe, ne na podlagi česarkoli drugega. Kar se pa tiče predsednika, mislim, da bom do konca mandata predsednik državnega zbora in bom razpisal, kdaj bodo volitve za predsednika. To bo vaša vloga? Ja, tako pač zakonodaja določa, medtem ko predsednik razpiše, kdaj so volitve v državni zbor. Prebirate tako Mladino kot Demokracijo ali pa Reporter na drugi strani? Ja, pogledam v bistvu. Globoko se pa ne zamislim v vseh zadevah, ampak najprej se seznanim s tistim, kar je noter. Prosti čas, kak je ostane? To družina bolj, v krogu družine? No, koga je, ga poskušam v krogu družine preživeti. Ga je pa zelo malo v bistvu, poleg tistega, kar pač delaš kot predsednik državnega zbora, sem še podpredsednik stranke in seveda so številne obveznosti, ki me na podlagi tega kličejo. Ves verjetno zdaj bolj prepoznajo kot pa par let nazaj, ne? Nekaj bolj že. Bolj ste na očeh. Ja, bolj sem na očeh, ampak še vedno nekako ne povezujejo mojega imena nujno z funkcijo, ki jo upravljam. Vejo pa, da zgledam tam zelo strogo, ko pridem ljudi, pač običajno ne zgledam več toliko strogo, ker dejansko če hoče nekdo dobro upravljati tisto funkcijo, mora tako tam zgledati, ker mora imeti neko avtoriteto. Resen, ne? No, resen pa, morajo ga poslušati. Ker če ga ne poslušajo in če dodobili čisto vse, potem je tam anarhija, ne pa demokracija. No, se jaz sem vesel, da ste se danes tudi vmes kdaj nasmejali. Ja. Mogoče še z nasmeškom voščilo našim gledalcem. Ja, ob koncu prav. Leta smo. Torej, dragi gledalci in gledalke, želim vam čim lepšo praznovanje, čim lepše in mirne božične praznike in pa srečno, uspešno in predvsem zdravo novo leto. Obljubljam pa, da bomo vsi, ki imamo politične funkcije, skušali narediti vse, zato da bo država čim lažje prekrmarila te viharje, ki se nam v mednarodnem prostoru obetajo. Kje boste preživeli dan samostojnosti in enotnosti? Doma. Doma. Doma, doma, doma. Lepo praznujte. Ja, hvala. Pa tudi vse druge praznike. Hvala vam za obisk v studiu, pa jaz upam, da se še kdaj srečamo. Ja, se bomo. Hvala. Hvala pa tudi vam za pozornost in srečno.